Dobrodošli, pričenjamo z današnjim webinarjem. You are live, mi piše, tako da verjetno smo live. Lep pozdrav, Boštjan, Dušan, Franci, Leon, Ljubica in pa seveda vsi ostali, ki ste pravkar za mano. V današnjem webinarju bomo tako kot ponavadi ob ponedeljkih pogledali, kaj so moja pričakovanja, torej kaj pričakujem v tem tednu, to pomeni od danes do naslednjega ponedeljka. Ne, torej bom nekje podal mojo napoved, kaj se mi zdi najbolj verjetno, da se bo zgodilo in bomo videli, ali se bo to uresničilo. Prejšnji teden smo rekli dvig do treh tarč, katere smo imeli 37.300, 37.600, 38 in potem zavrnitev. To se je tudi zgodilo, torej dosegli smo 38.000. Zdaj pa bomo pogledali, kaj pa lahko pričakujemo torej od tega tedna in bomo šli straight into the content. Tako da lep pozdrav še Dominik, ki se je javil tukaj za komentarjem. V glavnem moja predvidevanja za ta teden oziroma moja napoved za ta teden je povezana z nekakšnim vodoravnim gibanjem. Bitcoin zna zdaj v začetku tedna še mogoče malo tu ponagajati, pa zgleda mogoče malo čudno vse skupaj, ampak poanta je v tem, ne, da po vsej verjetnosti bomo imeli, torej bomo deležni nekega vodoravnega gibanja, nič kaj pametnega se ne bo dogajalo, vendar moramo pa kljub vsemu, ne, to pa res poudarjam, kljub vsemu pa moramo biti pozorni na določene nivoje, ki lahko stvar oziroma tehtnico nagnejo na eno stran ali pa drugo stran. Tehnična analiza ni, da ti direktno poveš, to bo šlo 100% gor, to bo šlo 100% dol. Ampak tisti nivoji so pomembni, ne, torej katerega prebije, potem se lahko zgodi neki konkretnejši premik, kot rečeno, v eno ali drugo smer. No, in kaj imamo ta teden na mizi? Poglejte, v smeri, gremo najprej pogledati v smer navzgor. Danes imamo neki rdeči svečnik, kar je tudi na nek način pričakovano. Bomo potem še malo več okoli tega spregovorili. Torej, tudi je na nek način pričakovano, torej ta rdeči svečnik in ok, obstaja možnost, da bo zdaj šlo še mogoče malo dol, potem bo se gor obrnilo, v glavnem, to so moja predvidevanja za ta teden. Ampak tisti glavni nivo, kateri nas mora pa najbolj zanimati, se pa nahaja pri 38, oziroma 35.800. Kajti, če pade pod 35.800, potem se lahko kar hitro zgodi en taki zelo hiter, torej padec proti nivoju 34 tisoč ameriških dolarjev. Moje osebno mnenje je takšno, da bomo ta nivo 34 tisoč ameriških dolarjev slej kot prej tudi obiskali. V smeri navzgor obstaja možnost, ne, torej potem danes še pa, zdaj imamo pravzaprav nekje smo v tretjem rdečem svečniku, jutri še mogoče lahko rdeči, zaenkrat vidimo, da ni nekega velikega prodajnega pritiska. Po vsej verjetnosti bo pri tem torej ne pritisko, ne, to pomeni neko malo rahlo padanje tudi ostalo. Vendar, če prebije 38.500, to pomeni naslednje, da ta bearish scenarij pri 34 tisoč ameriških dolarjev pade v vodo kompletno in potem bomo šli bistveno višjim vrednostim naproti, proti 40 tisoč, proti 41 in morda celo še višje v naslednjih dnevih. Bitcoin zdaj v tem trenutku lahko opazimo, ne, torej, da na nek način, ne, torej se konsolidira okoli tega trenutnega nivoja. Po vsej verjetnosti bo torej tudi to ostalo. Kar se torej teh naslednjih tarč tiče, ne, jaz imam tukaj 34 tisoč pravzaprav eno tako vmesno tarča, če se lahko tako izrazim. Bolj logično, ne, torej bolj verjetno je potem torej tisti trenutek, ko pademo po 34, gremo pa proti 30. Če pride do tega, ne, torej če pride do tega. In zdaj, če tukaj strnem, ne, torej to napoved, torej za ta teden, je situacija takšna,
da pričakujem torej nekakšno vodoravno gibanje, malo bo šlo dol, malo bo šlo gor, nič se ne bo kaj vmes kaj drastičnega po vsej verjetnosti dogajalo in potem bodo pa vmes po vsej verjetnosti alternativne valute malo zaživele. Torej, to je ta moja napoved. Moramo pa vedeti tudi jutri in pa sredo bomo imeli kar precej malo volatilnosti. Volatilno se je pojavila na trgu, se je zopet bo Powell, Jeremy Powell stopil pred mikrofone in bo imel novinarsko konferenco, objavil te obrestne mere in takrat je vedno zanimivo, ampak bolj ali manj takrat, zdaj smo se v nekak zadnjem obdobju nekak navadili, da ta vpliv je vedno manjši, ampak ti si začetni. Ne, torej, nekje pride do nekega fuda, ali pa ne vem kaj, ne, ne imamo neke cheating candle na enournem intervalu in tak dalje, tak da. To je to, ne. Ok, torej, toliko okoli te kratkoročne napovedi od danes do naslednjega ponedeljka. Zdaj pa gremo mi pogledati eno večjo sliko, ne, ker večja slika nam bo pa pravzaprav dala en malo bolj konkretnejši odgovor, torej, kje se pa zdaj nahajamo. Skratka, večja slika se pa nanaša na mesečni časovni interval. In če mi hočemo razumeti, kaj se danes dogaja, oziroma kje danes smo, moramo film zavrteti kar precej nazaj, in sicer v tukaj leto 21, ko smo imeli, najprej smo imeli all time high pri 64 tisoč ameriških dolarjih, potem je padlo vse skupaj do 30, potem smo šli do 69, ampak tukaj imamo v tem obdobju zelo, zelo jasno izražen en kluster odpornih con. Prvo, kar je, mesečni svečnik se je potem dvigo, ko smo najprej dosegli 64 tisoč ameriških dolarjev, se je zaključal pri tem spodnem nivoju in ta spodni nivo se nahaja pri torej, 35.045. In to predstavlja makro podporno torej linijo, ne, torej trend linijo številka 1. Druga makro podporna trend linija, torej številka 2, se pa nanaša na ta padec, torej, ko smo šli od 69 in potem smo imeli pa zaključek tega mesečnega svečnika nekoliko višje. In ta nekoliko višje je bil pa pri 38.500. Zdaj vam so stvari mogoče malo bolj jasne, glede na, torej, na ta prejšnji graf, zakaj imam tukaj 38.500 narisani. Ker tukaj gre za ultra pomembno odporo, ultra pomembno makro trend linijo, če jo prebijemo, če bo prišlo do tega, potem imamo v zelenem polju, ne, torej tukaj, imamo naslednjo zelo pomembno, torej to odporno cono, 45.300, začetek, vrh te odporne cone, ne, se pa nahaja pri 47 tisoč ameriških dolarjev. To se lahko komu zgodi, če bomo enkrat prišli nad 38.500. Torej, tukaj sta dve najbolj bistveni coni, makroconi, makroodporne linije, ki nas morajo pravzaprav zdaj v tem trenutku najbolj zanimati. Ne? Torej, teh 47, tukaj lahko tudi opazimo, torej ob tem dvigo je bil tukaj zaključek tega mesečnega svečnika tukaj zgoraj, naslednji je bil potem nižje mesec. Kje pa smo zdaj? Če pogledamo, kaj se pa nam zdaj dogaja v tem trenutku, mi lahko opazimo naslednje. Prišli smo torej v to makro, ne, torej odporno cono oranžne barve. In zdaj smo v njej. In tako dolgo, kot bomo v njej, je tukaj situacija takšna, da zdaj mi tu neke smeri zdaj ne moramo 100% napovedati. Ampak imamo pa dve vrednosti. 38.500, če prebije, ali pa 35.000, če pade pod njo, potem bo nam to dalo odgovor. Bodi si za zeleni scenarij, katerega lahko damo tudi zdaj malo bolj za debelo puščico, ne, torej tudi dvig do te zelene odporne, makro odporne cone, ali pa torej padec, torej pod 35 odpira vrata nekemu dodatnemu padcu proti 30.500, kjer se pa nahaja letošnja podporna cona.
makropodporna cona. In tudi to ima potem torej to logiko od zadaj, iz tega grafa, katerega sem malo prej napisal, oziroma opisal. Ne? Tako da ja, te vrednosti so torej tiste, ki nam bodo napovedale. Jaz sem mnenja naslednjega, ne? Torej, še enkrat bom povedal, ne? Jaz sem mnenja, mi smo zdaj nekje v pre-halving obdobju. En dump še pravzaprav bi bil zelo, zelo, zelo dobrodošel. Bomo potem preverili torej tudi na RSI, kaj nam pravi na dnevnem časovnem intervalu. Ampak zelo, zelo dobrodošel bi bil še en dump. Počasi, ne, se torej celoten ta uptrend ohlaja. Tak, da dobrodošel pa bi bil z tega razloga, ker se bi potem indikatorji resetirali in bi potem imeli večji zagon za nekim višjim vrednostim naproti, ne, zaradi tega. Ok, torej tukaj smo sedaj. Zdaj pa gremo mi en korak naprej. Torej okoli tega. Dobro, no tu še mogoče, če smo zdaj tukaj na dnevnem časovnem intervalu, gremo še malo to pre-halving obdobje malo preveriti, ne. Torej, halving je pred nami, ne? Halving je pred nami, ta se bo zgodil aprila, prihodne leto, in aprila bo vse skupaj zaživela. In bo to znalo biti kar zelo, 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 zelo zanimivo, ne? Marec, april, ok, tu imam za eno ceno. Recimo tukaj bo torej 30. marec, ok, tu nekje, ne? Torej, imamo zdaj to, ta halving. Mi se zdaj nahajamo v tem trenutku. Koliko dni pred halvingom? Gremo preveriti. Ne? Mi se zdaj nahajamo v tem trenutku pred halvingom 138 dni, 142 dni. Smo mi pred halvingom. Gremo preveriti nazaj v preteklost. Kaj se je zgodilo v, torej ob preteklih halvingih? Samo malo, da jaz to ugasnem. Ok. Pretekli halving so imeli pri tej rdeči črti. Ne? Gremo preveriti, kaj se je 142 dni pred tem halvingom zgodilo. 142 dni pred halvingom, ne, smo bili ultra bullish. Glejte, tukaj smo bili. Ne? Pri tem nivoju, ko je vse skupaj raslo. In tu smo tudi zdaj, pravzaprav zdaj, v tem trenutku. Danes. Ko vse skupaj raste. In smo vsi navdušeni. Rečemo, wow, crazy, ne? Ampak, ne? Potem je pa prišlo do tega koronadampa. Približno 90 dni pred halvingom. In ta je bil v višini 61%. Gremo še pogledati en halving nazaj. Kje smo bili takrat, ne? Torej, če tudi to pogledamo, ne? 142 dni, ok, tudi nekje smo bili v tem obdobju, torej neke določene rasti, ne, in ko so vsi pričakovali, wow, ne, zdaj pa gremo višje, smo pa še pri prejšnjem vrhu, kaj se je zgodilo, 25% padec, ta scenarij, oziroma podobnost, ne, če bi moral ocenjevati, katera mi je nekako najbolj blizu, bi rekel, da smo bolj podobni gibanju cene z leta 2016, ne, torej z tega obdobja, katerega zdaj gledamo, kot pa temu obdobju iz leta 2000, koliko je bilo tukaj, 20. Ne. Zdaj pa gremo preveriti, kaj to pomeni, ne, torej na samo gibanje cene. Če se ponovi, torej tisti pre-halving dump iz leta 2016, kaj bi to pomenilo? Ne? To bi pomenilo naslednje, in sicer tukaj smo imeli vrh, 25%, lahko ceno pripelje tudi tu dol, ne? Torej 28, 30 in smo tam, ne? Torej, kjer smo se pa pogovarjali, torej v začetku tega webinarja, kjer sem tudi povedal, torej kratkoročna napoved, kaj pričakujem torej od tega trenutnega dogajanja. Tehle 30.600 se nahaja koliko procento niže, 20% niže,
Lahko pa gre tudi, naprimer, če pa pogledamo tole, ne, torej to sliko, kjer pa imamo še eno tarčo, ne, torej te prej nisem niti omenil, res za to temno rdečo. In sicer za to temno, za rdečo cono. Vrh te rdeče cone se nahaja pri 30.500, dno te rdeče cone se nahaja pri 25.800. In sicer je slika takšna, da vkolikor jo dosežemo, lahko pride do nekega 32-procentnega padca in to je to. Zopet neke vrste podobnost, ne? Torej, ki se lahko zgodi. Ne? In moje osebno mnenje je, zdaj pred halvingom še potrebujemo, mora se malo ohladiti vse skupaj, definitivno se mora. In tisto moje najpomembnejše pač mnenje je pa tole, ne? Bull run se bo začel od te rdeče cone. Slej kot prej jo bomo obiskali, imamo torej tudi tukaj znotraj te rdeče cone imamo tudi CME gepe, zdaj pa to puščico rajši označimo za zeleno barvo, ne za rdeča, ne? Torej, edina dilema je, ali bo to zdaj 30.500, ali bo pa tu nekje vmes, ali bo pa celo padlo do 25.800 in potem se bo začel bull run. Ki bo trajal, torej do konca prihodnjega leta in še potem v letu 25. Torej, to je to. Če povzamem, če nahajamo se znotraj te oranžne cone, ne, zelo ključna, kritična oranžna cona in videli bomo, ali mu bo uspelo to zgornjo cono pri 38.500 prebiti, če bo zavrnjen. Če bomo imeli tukaj, da je zavrnitev, glejte, so ostale nižje tarče v igri. Ok, zdaj pa gremo preveriti še eno drugo stvar. Gremo še preveriti RSI na dnevnem časovnem intervalu. Ta pa se nahaja na drugem grafu, ampak najprej se mi mora ta drugi graf najprej naloadati. Dobro. Ne? Gremo preveriti, ali vse poteka po načrtu, ker ta RSI v kriptoklubu spremljamo že kar nekaj časa, ne? Sem jaz to narisal, ne? Torej, tu imamo načrt za RSI, tukaj imamo načrt za RSI in glejte, vsaki dvig, ne? Vsaki dvig je bil posledica nečesa in sicer tega nečesa, torej tega RSI-ja. Ne, torej, vsaki odboj. Najprej smo prišli do 35.160. Takrat smo bili tukaj zgoraj. Od 35.160 je sledil popravek, ki se je zgodil torej tukaj spodaj pri ceni 33.100. Ok, RSI tukaj nič ni povedal konkretnega. Kvečjemu na krajših, tam pa je. Ne? Ampak mi smo zdaj tukaj na dnevnem časovnem intervalu. Od 33.100 smo presegli ta vrh pri 35.100 in se ustavili pri 35.930. Imeli smo nižji vrh pri RSI in to pomeni prva bearish divergenca. To se nam zdaj tukaj nakazuje, ne? Jaz bi tukaj mogoče ekstra izpostavil eno stvar, ne? Mi lahko imamo torej bearish divergenco, pa lahko imamo dvojno bearish divergenco, ne moremo pa jih imeti 50 in bomo šli zdaj od tod, kjer smo zdaj direktno na 69.000, nemogoče. Rabi nekaj vrste ohladitev. No, od tod naprej so se pa začele zelo te predvidljive stvari dogajati in zdaj smo tudi tik pred naslednjo predvidljivo stvarjo, ne. Sledil je padec do 34.100, kar je bilo više od tehle 33.000, ker smo imeli tukaj pri RSI nižje dno, je to pomenilo naslednje, da se nam je ustvarila skrita bullish divergenca, hidden bullish divergence, in kupci so stopili v akcijo. Od 34.100 ameriških dolarjev smo imeli zatem torej novi višji vrh pri 38.000 prejšnji teden, kjer smo imeli zavrnitev pri 786, ko je bilo teh preseženih, je bilo to basically that's it. In kje smo zdaj? Trenutna cena je 36.753. RSI se približuje dnu od 34.100 in kmalu bo to dno torej preseženo.
Torej bomo imeli niže dno in novo skrito bullish divergenca. No, tukaj se pa pojavi catch. Tu pa bo prišel tisti prvi resni poskus za kupce. Ne, torej za kupce, a če bodo resni, bodo ga izkoristili in ceno bojo porinili ponovno navzgor. Pol bomo pa videli, ali bomo imeli višji vrh od 38, na primer 38.500, in če pride do tja, do 38.500, potem bomo imeli še eno regularno bearish divergenca. Zdaj imamo torej tukaj, kako ne rečem, ne, torej tukaj imamo prvo bearish divergenca, no, zdaj sem tako malo čudno narisal, prvo bearish divergenca, tukaj imamo drugo bearish divergenca, obstaja možnost, da bomo imeli torej tudi tretjo bearish divergenca. Zakaj? Zaradi tega, ker imamo tukaj prvo skrito bullish divergenca in tukaj se nam zdaj obeta v zelo kratkem času, najverjetneje jutri, torej naslednja skrita bullish divergenca. In zdaj, če gremo pa nazaj na tista napoved, katera sem pa prepovedal, ne, torej kratkoročna napoved gibanja cene, kjer sem povedal torej to vodoravno gibanje, če bodo kupci izkoristili, ne, torej to skrito bullish divergenca, glejte, potem bojo ceno za pet gor porinili. Tak simple je to. Ne? In potem se bo to vodoravno gibanje, ki ga nekje predvidevam oziroma načrtujem za ta teden, tudi nadaljevalo. Ne? Tako da, to so ta moja pričakovanja okoli tega. Mes bodo pa alternativne valute malo šle svojim višinam naproti, kar bo pa tudi pravzaprav zelo, zelo, zelo ok in se bo dalo pač potem to izkoristiti. Toliko o Bitcoinu, no poglejmo še to kratkoročno napoved. No to pa je kratkoročno napoved za današnji dan, ki sem jo posnel, torej video, in sem ga objavil na Kriptoklubu. Dva tedna nazaj sem to objavljal redno na onih, torej na kanalu, vsaki dan, ne. Tu je ta spodna, ne zopet, zgodna oranžna cona, spodna oranžna cona. In pa ena še, tukaj imamo v mestno sredini. Prišli smo do spodne oranžne cone, zdaj še mogoče malo sem pa tja, mogoče še celo kje pade pod njo, ne, 36.100 je, potem spodaj je ta rdeča, oziroma 36.300, ne, torej primeru, če se zgodi padec, torej pod to spodno oranžno cono, ampak jaz mislim, da tukaj zdaj lahko prije do nekega odboja, gor proti 37 in zdaj se bo zopet potem ta, ne, to zopet nadaljevala mala cincanje, malo gor, malo dol, malo gor, malo dol, ne. Torej, v glavnem skratka, 36.600, gdje se spodna meja, padec pod njo odpira vrata proti 36.300, nič kaj drastičnega, 36.100. Vmes se bo ustvarila, torej tista, tako smo prej rekli, ne, torej ta hidden bullish divergenca, kupci bodo pokazali, ali so resni, ali niso resni, in potem bo znal sledi zopet neki odboj nazaj navzgor, ne, torej, tako smo rekli tule, ali pa tako lahko rečemo tukaj, v glavnem 37.500 pa odpira vrata proti dvigu do 38.000 ameriških dolarjev, ampak zdaj zaenkrat smo še mi kar daleč od tega, da bi lahko razmišljali o tem, da smo že, da bo pa zdaj to se prebila. Tako da toliko je, to je zdaj to, ne, toliko o Bitcoinu. Gremo pogledati malo alternativne valute. Ena razveseljiva novica je vsekakor ta, da nam je Ethereum pobegno, ne, v bistvu nam ni pobegno, ne, tisto vstopno tarčo smo tako idealno zadeli, ne, in od te vstopne tarče imamo tudi odboj, ampak moramo malo počakati, da se mi graf nalavda, ok. Dobra. To lahko zdaj zbrišemo, ker ni več toliko bistveno. Tarča popravka bila pri 55. Tukaj smo imeli res en taki, mislim, neverjeten odboj. 1, 2, 3 ure pa je potegnat za 10%. Zdaj tega ni pričakoval, da bo zdaj pri naslednjih 3 urah zopet za toliko potegnat. Ampak ja, glejte, ne. Oranžna cona se nahaja tukaj zgoraj. Jaz mislim, da bo ta tekom noči ali pa jutri zjutraj dosežena in morda celo presežena 579 oziroma 58.000.
Preboj te oranžne cone nam formira vzorec inverse head and shoulders, ne? Oziroma inverse cup and handle. Ne? Torej, zdaj imamo čudoviti vzorec inverse cup and handle, tarča tega vzorca se nahaja tu zgoraj. Pri 65.100, 6.510. Kar je približno, koliko je to više, za 15% više od trenutne cene. In možno, absolutno možno, torej, da bo ta tarča torej dosežena. Najprej pa pride prvi test na vrsto pri 5794 ali pa rečemo 58.000, 5800, ne? Tako da zdaj je 5700, manjka še mu Jurija, ne? Rekli Ethereum, reči Burja, on rekel Burja, mi bomo pa rekli nazaj, potegni za Jurija. Ne? Da vidim, če imate kakšna vprašanja o katerih torej kriptovalutah. Mogoče še malo preverimo tiste, ki še mi spremljamo, ne? Link se ohlaja, ne? Kar je logično, ne? Mora, ne? Ampak ni, tu je zgodba pri linku. Pri linku je zgodba naslednja, ne? Samo malo. Stop loss je tukaj bil sprožen, ampak sej, vseeno, če je bil sprožen, ne? Sej slejko prej prije do tega, da pač ga spremljaš od spodaj na zgor. Se toliko ne sekiraš, ne? Glede na to, kje je bil vstop, ne? Vstop je bil pa... Kje smo te imeli vstop? Tu spodaj, gledajte, tu smo imeli vstop. Tukaj spodaj. In to je, ja, koliko? 40, 50% više zdaj. Nič hudega. Potrebuje še link nekaj časa, malo pauze, da se malo indikatorji resetirajo. Vidimo, da zdaj v tem trenutku se tukaj nekaj svaljka okoli vrha te oranžne podporne cone. Če mu bo uspelo se obdržati na njo, bojo potem mogoče tudi obstajale možnosti, torej ponovnega dviga do 4738, kjer se pa nahaja naslednja tarča v smeri navzgor. Tako da, zaenkrat jaz tu zdaj ne bi vstopal, ne. Ne. Je pod stop loss in pustimo se presenetiti za jutri, makro slika pa je čudovita pri linku, ne. Tako da, pustimo se presenetiti, ne, kam nas bo ta link pripeljal. Potem naslednja valuta, ne. Mirija, ne. Mirija, ta je na long term, ne. Veste, kje je bil nakup? Je bil tu spodaj, gledajte, sploh, ne. Sploh se ne sekiram, če tudi bo zdaj še to malo padla. Zaradi tega, ker ima potencial kar konkreten. Nakup pa je bil tukaj čisto spodaj, ne. Torej, ko je ta trend linija bila prebita. Ampak gledajte, ne. Smo ga pa čakali, ne. Koliko? 97 dni. Ne, 97 dni je bilo to, malo gore, malo dole, malo gore, malo dole. In pa smo pozabili na njega, kupili smo ga in smo ga pozabili. 339% mu je tista prva resna tarča. In šele takrat, ko pa to preseže, potem bo pa tako znorela vse skupaj, ne. Rabi pa tudi nekaj moči, nekaj počitka, ne, če se lahko tako izrazimo, ne, torej Mirje. Mirje je kompletno ok, vidimo te cone nam špilajo v nula, ne, torej tukaj je zelena cona, tukaj je modra, tukaj je rdeča, ne. Zdaj smo imeli padec do rdeče, odboj, ne, giblje se, vrh je bil dosežen pri tukaj, na vrhu modre cone deluje v nula, tako da to je vse ok. Na long term sta tudi potem te dve valute Tija, ne. Tija je potegnila, glejte, ne. Jaz sem mislil, da še bo tu prišla dol, ne, da mi bo padla dol, ne, neko dno, ampak ne, se je začelo gor obračati, glejte, ne glede na to, če se je začelo gor obračati, jaz vem, da se mnogi ste vstopili v njo, ne, super, vam čestitam, ne, zaradi tega, ker to so kar konkretne procente je naredila, ne. Mislim, da je bilo tukaj zdaj 57, tukaj je bila takrat tarča popravka, če se spomnite, tista prva, ne. Prva tarča popravka je bila, ne, tukaj spodaj smo imeli to tarčo popravka. Še več, ne. Zdaj,
Tukaj nekaj se svalka, ne? Sej, gledajte, ta valuta tija, tudi ta bo šla slej kot prej v neki popravek, ampak dolgoročno ima pa to zelo velik potencial. Dolgoročno naredi lahko zelo dosti. Tija je dosegla, sej je dosegla naša tarča, stop je bil tukaj spodaj, ampak tudi tega še zdaj ne bi toliko se sploh z njim obremenjeval za neko prodajo in ga je velja pustiti na dolgi rok. 40% je više, prva resna tarča, o kateri bo vredno razmisliti, da za prodajo se nahaja 100% više, samo potrpežljivost in to je to. Solana, da vidimo, kaj se je zdaj Solano zgodilo, ne, tudi to smo zdaj spremljali pravzaprav v kriptoklubu, zdaj vsakodnevno, že tri ali štiri tedne že pišemo o tej Solani vsaki dan, da vidimo, kje smo zdaj pri Solani. To so te naše valute, ki jih spremljamo. Ja, tako se reko, ja. Dan zjutraj, gledajte, da bo to šlo, da se ohlaja. Malo se ohlaja. Ohlaja se in tukaj je bila ta tarča na vzgor. Ne, to sem pa tu dan zjutraj omenil, ne, da obstaja možnost nekega popravka. Zdaj pa tak, ne, tarča popravka. Glede na to, ker smo zdaj pač ta neckline tukaj izgubili, ne, se lahko nahaja torej tukaj pri spodnji podporni coni. Lahko pade do sem, ne bo dobeno presenečenje. Dnevni časovni interval, vidimo zdaj, če to vse skupaj omaknemo, nima, ne, zmanjkuje goriva, zmanjkuje moči. Zadnja dva dnevna svečnika sta v obliki Gravestone Doge. To že nakazuje na to, da mora se malo ohladiti, ne. Ampak zopet, ne, daleč od tega, da je Solana zdaj kompletna adija. Ni. To še bo le šponalo. Mislim, to še bo le potegnilo dalje. Najprej pa se mora zgoditi. Kaj najprej se pa mora zgoditi? Ena lepa, en taki zelo čudovit, hidden bullish divergenca, ne, da še je kar oddaljen od tega, ali pa mogoče od tega dna, ne. In ko se bo to zgodilo, potem bo pa zopet ne kupci ponoreli, bodo stopili na trg in bodo zopet ceno porinili do tja gor. Idealno bi bilo, da pade torej do te tarče in tukaj je potem stopna cona in ta se nahaja okoli nivoja 13.000, 12918 na primer, ne? Tako da to je to. Solana je kompletno ok, kljub temu, da je v popravku. Potem dalje, za link smo rekli, Mirja smo rekli, Matic še nismo rekli, da vidimo, kaj pa je Matic, ne. Glejte, Matic, kaka lepa zgodba, čudovita, to ne moremo druge besede uporabiti kot pa čudovita, ne, se pa spomnite, kje smo vstopali v tega Matica, čisto tukaj spodaj. Veste kdaj, ko je bil na 4-urnem časovnem intervalu, ko je bil pravzaprav pod vsemi temi moving average. Pod vsemi moving average je bil takrat na 4-urnem časovnem intervalu. Se rekel, da je bearish slika, ne? Ampak imeli smo pa zelo tu spodaj, gledajte to, ne? Smo naskakovali to. Zdaj smo vse te tarče dosegli, zdaj se približujemo te zgornje tarče. Ampak, če bo šel preko te zgornje tarče, gledajte, potem naslednja tukaj zgore. Najlepši del pa še pride, ne. Ti se, kjeri se takrat stopili, ko sem jaz to takrat napovedal, 70% je dosegn gor. To je glavna odpora. Tako smo prej risali odpora pri Bitcoinu. Do vrha, ne, pa je 200. Hudi potencial. In tisto, kaj mi je tukaj najbolj všeč, je to, gledajte. Vsi moving average so prebiti. To je game changer. Nazadnje so bili izgubljeni marca. In to je bil totalni downtrend. To je začetek nekega uptrenda. 200 moving average danes prebija. In to je to. Ne? Tako da, ja. Okej. To je to, ja. Matic, fantastično, današnji svečnik je zeleni in enad, to, o tem sem pisal danes jutraj tudi. Chilis,
Glejte, ta pa je skriti adut, čilis, ne? Samo ponovno. Sej, če gremo mi tu nazaj na Solano gleda, na ta, tega Matica gleda, ne? Gremo pogledat Matica tak z ene neke časovne perspektive, glejte. Ne? Nismo tukaj spodaj nekje stopali. Glejte, to se je 7-8 dni ni nič dogajalo. Zdaj pa si zapomnite, 8 dni se ni nič dogajalo. Neki mali 1, 2, 3, 5% smo imeli nekega. Zdaj že več. Glejte, Chilis. CHZ. Chilis. Isto zgodbo lahko tukaj pričakujemo, samo malo, to mora imeti na drugo menjalnico. CHZ. BTC. Prebit 100 moving average, super, ne? Ampak ta je že nekaj nareda, ta je že prišla do popravka. Napada nivo 233. Ampak podobno, ne? Torej, tudi tukaj bo treba malo počakati, ne? Naprimer, kazimo tega popravka dalje, smo še tako komaj v četrtem dnevu, tam še rabijeni, tam 6, 7, 8 dni. Ampak ta nabira moči, ker gledajte, kje se pa ta nahaja sploh, ne? Ta se nahaja tak, tak globoko spodaj. Ne? In tukaj vidimo odgovor, zakaj bo potegnil, če bo enkrat prebil 233. Zakaj? Zato, ker bo takrat prebil 20 moving average na tedenskem intervalu in to je to bo prvi znak, da se lahko začne tukaj nekaj dogajati. Ne? Je tudi ultra bearish, ne? To valuto, če mi pogledamo, je to totalno ultra bearish. Ne? Po drugi strani imamo pa samo malo, malo bullish divergenco, zdaj imamo tukaj hidden bearish divergenco, smo imeli zaradi tega tudi bil tukaj ta popravek na tedenskem časovnem intervalu prejšnji teden. Zdaj pa rabi malo časa, da bo to se skupaj začelo iti v obratno smer in da se bo to začelo krasno razvijati, ne? Torej vse skupaj. Ne? Sem optimist glede te valute. Res, ne? To je pa, tudi se nahaja ta podporna cona. To je isto, ko, naprimer, ko sem takrat... čakajte, link, vse link smo takrat objavili, ali kjera valuta smo že objavili? Ne, Matica smo objavili, ja. Matica, ne? Matica, ne? Zakaj je bil Matic zanimiv, ne? Takrat spodaj, ko je bilo to vse skupaj ultra bearish. Glejte, to črna črta. Zato je bil zanimiv. Zdaj tega, ker je prišel do te črne črte. In to črno črto smo mi napovedovali, ko je bil še tukaj zgore, da bo prišel do nje. In tukaj bo potem stop. In potem je se pa res to zgodil. Zdaj sem se še pa eno, druga stvar spomnil. Zdaj pa še gremo mi preveriti, kaj se pa z BNB-em dogaja. Ker takrat smo imeli pri BNB-ju. V enem izmed ponedeljkovih webinarjev smo imeli zgodbo o njem. BNB... Smo imeli zgodbo pri BNB-ju. Ta je tudi interesanten, zdaj kmalo. Ker je tudi prišel do te... Ja, seveda, to je ta zgodba. Glejte, vete, kdaj je bil ta webinar? To je bil 10. julija. Če bote šli nazaj gledat, ne? Glejte, kje je bila tarča narisana takrat, pa puščice, kam so bile namenjene. 6227, 6971. Glejte, kje smo zdaj? Tu smo zdaj. Tukaj imamo... bullish divergenca, tukaj spodaj. Vrh, hidden bearish divergenca. Zdaj izgubila 20 moving average, ampak glejte, ne podcenjujte BNB-ja, ker tukaj je res tisti zelo zanimiv nivo za nakup, podobno kot je bil takrat Matic, 2-3 tedne nazaj. Ista zgodba. Prišel je do te naše tarče, katero smo napovedali 10. julija, ali pa 29. junija, kdaj smo to napovedali. V glavnem začetku julija. In to je to. Potencial BNB, če pogledamo na tedenskem časovnem intervalu, da vidimo, glede na to, kje smo zdaj. Ja, nekaj 120, 140. Matic ima večji potencial. Ima 300, 230, ne? Nekdaj cool, ne? Vredi, ja. Nič, gre na te zdaj še te valute, kaj se jih vize tukaj napisali. Ripple, ne? Ja, kar lepo po vrsti. Ripple, to se svaka. To zdaj... Jaz ne vem, kaj bi rekel pri Ripple. Res, pojma nimam, kaj jaz ne rečem o Ripple. Ker to tam je pa toliko krat razočaral zdaj letošnje leto, da to glava peče.
Če ni volumna, te se ne more premakniti. To je tisto pač, kar je. In tu lahko opazimo, ne? Kaj naj rečemo za ta graf? Po semi moving average na tedenskem časovnem intervalu. Gremo preveriti dnevni časovni interval, če imamo kaj lepšega. 20 moving average, še ga taj drži nad vodo. Padec pod 20 moving average, ki se nahaja pri 1750. Zaključek dneva pod 1750 ceno pripelje dol. Do tega, zopet tega dna lahko. 1600, 1500 še kje po možnosti. Ne? Tu se je zdaj nekaj dogajalo, zopet se je izkazalo. Buy the rumors, sell the news. Ne? Torej, ne? Kup si znorija. Glej, ampak takrat, ko potegne, pač jaz sem tu gore alarm, pa, ne? Pri 1800. Ni še zazvonil, ko bo zazvonil 1800, takrat bomo mi lahko rekli, ok, let's try it, ne? Gremo poskusiti. Ne? Mogoče se bo zopet nekaj zgodilo. V tem trenutku se nahaja pri 61% popravku, možno, ne? Ne rečem. Ne? Tako da, to je to. Ok. Ripple smo rekli. Kratka razlaga, zakaj gledamo v primerjavi z Bitcoinom, je ta, ker Bitcoin raste, ne? Bitcoin je v uptrendu. To je ta razlaga. Zakaj to pomeni, ne? Sem že dostikrat razložil, pa gremo še enkrat razložiti. Gremo pogledat, na primer, ne? BTC še enkrat, pa gremo na en drugi graf. Gremo mogoče na graf od Coinbase, pa gremo preveriti v tole. Bom probal čim bolj plastično razložiti, kar ima na tedenski časovni interval. Ne? Ok, rabimo tri grafe. Bro, plastično razložiti, kar se le da, ne? To je Ethereum proti Bitcoinu na tedenskem časovnem intervalu. Potem bomo vključili še enega. Tu imamo pa Bitcoin. A, to sem prej pozabil povedati. Glejte, pri Bitcoinu imamo mi top svečnik prejšnji teden. To smo se pogovarjali v prejšnjem tednu v webinaru. Da obstaja velika možnost, da bomo prejšnji teden imeli vrh dosežen. Zdaj se je teden komaj začel, mi še zdaj ne moremo sklepati, da bo zdaj ta svečnik, ne vem, kaki rdeči ali zeleni. Bomo videli, ne? Vrednosti pa poznamo, ki pripeljejo. To je najbolj bistveno, ne? Torej do ene ali druge stvari, ne? Smeri, ne? Gremo pogledat Bitcoin, torej ko je začel rast in to je bilo, na primer, gremo pogledat v to obdobje, samo malo. Gremo pogledat tole. Ok. Samo malo. Tukaj na tej strani to lahko zbrišemo. To smo bili v 12. oktobra v ponedeljek. Zdaj pa še tu poiščemo 12. oktober v ponedeljek. Ok. To je to. Mogoče lahko damo to malo bolj tanjša, tako da se bo bolj lepo videla. In pa poglejmo tole, ne? Torej tukaj se pa nahaja naslednja, ne? Torej dno. Ethereum proti Bitcoinu govorimo, ne? Pa je bilo doseženo v januarju, 4. januarja 2021, oziroma še en teden prej. Ne, torej 28. decembra. In tukaj, v tem vmesnem času, je Ethereum padal za proti Bitcoinu za 33%. Zdaj pa gremo mi še en graf vključiti. Gremo vključiti Ethereum proti ne,
Med tem časom je bil pa Bitcoin v rasti, kot vidimo tukaj. Ne? Ok. Zdaj pa ima tukaj pogled Ethereum proti USDT. Pa gremo na recimo to menjalnico Bybit. In gremo poiskati isti datum, pomeni 12. oktober 2020. Aha, ne, tu 5-minutni interval, to ne je veljalo, moramo iti na tedenski interval. Ta menjalnica pa nima tako dolgo Ethereuma gor, tako da moramo iti poiskati druga. Da vidimo, aha, ta pa ima, ja. Ok. Kaj to? 12. oktober 20, da vidimo leto 20. Aha, to je to, ja. To se pa nahaja tukaj. 5. oktober, 12. oktober. Je 12. oktober, ja. In pa do... In pa do, potem smo rekli, do 20. decembra. Ja, da sem dol, da sem gor. Glejte, kaj je bilo. Ne? Pa če še tudi tukaj naredimo zdaj, ne, eno tako primerjavo. Med tem časom, ko je Ethereum proti Bitcoinu padal za 33%, je v paru z ameriškim dolarjem zrastel za 80%. Ampak to še ni vse. Če bi vi takrat prodali Ethereum in ga zamenjali v Bitcoin, bi namesto 80% dolarske vrednosti imeli takrat, vete koliko? Bi takrat imeli samo malo 240, samo malo, da je to malo pretirano, ne veselimo se preveč, ampak je pa kar konkreten. Kjer je december, smo že rekli, 14. december, aha, ok, dobro, 14. december, ta je malo, ja, ok, se mi je zdelo, da 240, to je bila lovska. Ampak je pa bilo, pa kljub vsemu, pa tukaj 115%. 115%. Ker ko je neka določena valuta v nekem uptrendu, recimo tako zdaj Bitcoin, je logično, da boljše spremljati v paru z Bitcoinom. Zakaj? Zaradi tega, ker če boš imel več Bitcoina, tukaj, na primer, če bi vi tu kupili Ethereum, pri tej ceni, ko je naredil 80%, takrat so vsi rekli, wow, gledaj kak fajn, gledaj kak super. Gospod Rolih je rekel, gledajte, kako nam Ethereum raste. Fantastično. V bistvu je pa 33%, če bi 33% je pa padel proti Bitcoina. To je to, to je ta poanta. Ne? In zaradi tega, ne, spremljam v, torej v paro z Bitcoinom. Ko bo pa se bear market začel, te pa bomo šli v dolare spremljati. Ne? Tam bo pa tisto bolj pomembno, kot pa proti Bitcoina. Da pa nismo v bear marketu, da smo v pre-halving marketu, da še lahko Bitcoin pade, tako se rekel, 25% recimo, ne? Ali to kaj takega. Bo pa šlo gor, ampak tisto, kaj bo šlo gor, bo na koncu dneva štela, koliko bote pa vi imeli takrat satošja. Ne? Ker ko bo šel Bitcoin gor, gledajte, vse valute bo šle v dolarjih gor. V bistvu bojo pa padale, ne? Ne? Zdaj pa v bull marketu je pa ja, bolj enostavno spremljati to. To so te, ker si pametni, ne? Vsi rišajo grafe, ne? V paru z dolarji, ker vse gre gor, ne? A pozabijo, pa na tisto najbolj ključno, ne? Najbolj ključno pa je to, to je najbolj ključno, ne? Da je tukaj 33% zgubil svoje vrednosti proti Bitcoina. Upam, da sem uspel razumljivo razložiti. Gremo dalje. Lahko pa te Astar, pa te variante, to kaj imate, ne? Solana, ok, Astar, da vidimo. USDT, to je ASTR, ne? Je to ta valuta, ja? ASTR, USDT, ja? Ja, to je ta valuta. Ta valuta je fajn, ker se je začela, dajte končno popravek delati, ne?
na tedenskem časovnem intervalu in super, fantastično, ne? Pač tukaj je zdaj pobegnila, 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 ampak ta popravek ne bo trajal večno, ta popravek se bo slej kot prej končal. Zdaj nas pa seveda mora zanimati, kje pa bo ta popravek in tam bo potem smiselno torej to tudi notri vstopiti. Popravek je možen, da ne bo trajal več kaj dolgo. Možno je, da je ta popravek zdaj že blizu svojega konca. In sicer zaradi tega, ker smo dosegli 38% popravek, oziroma malo še mu manjka. Tukaj je ta prva vstopna tarča, ACTR USD 0,07 centov. Če pade pod njo, potem prijemo do sem dol, kar je pa tudi logično, ker tukaj pa se nahaja glavna podpora. In tudi če to glavno podporo pomaknemo levo, gledajte, to je to. Ne? Torej tukaj je ta tarča popravka in tu se splača ujet. Na dnevnem časovnem intervalu imamo zdaj hidden bullish divergenca. Če bodo kupci resni, bodo to hidden bullish divergenca torej izkoristili. Ta USDT ta tega spremljam z enega člana kriptokluba. Tu smo preštudirala vse te možne variante, sploh je bilo zanimivo tu spodaj, ko je šlo vse tako po načrtu, bolje pa samo odletel. Zdaj se pa tu začel ohlajati, tao, ne? 162 tarča bila, ampak se pa lahko že skoraj zgodi. Skoraj se lahko zgodi, torej tudi kakšen konec tega popravka. Kajti že imamo tukaj nastavek za hidden bullish divergenca, padec pod 122, pa lahko se skupaj zmrda. Drugače pa ta valuta, gledajte, ta je dosegla svoj all time high. Ne? Tako da je lahko samo še tu, zdaj v smeri na zgor spremljamo, rabi malo, malo rabi, da se ohladi. Na dnevnem časovnem intervalu, ok. Zdaj je to pet nekaj začelo goriti, ampak to je vse kratko trajno, če bi 4-urni interval gledali. Ne? Boljše gledati na dnevni interval, rabi neko, kako ne rečem, malo hlajenja. Ne? Tukaj se pa nahaja ta glavna podpora v tem trenutku. Tu je glavna podpora, 138, 127. V primeru, če gre dalje gor, so pa tukaj zgore tarče naslednje. 225, 240, tukaj zgore so te tarče. Do te prve 160 je piše. Tako da, toliko otav. NVC. To je tudi valuta, ko zdaj ne ve, kaj bi sama saba, ampak ok, ne. Pripravila se na naslednji val navzgor, lahko rečemo, ne. Zakaj? Zaradi tega, ker ni padel pod 1933. 1933 je bila tarča popravka, ko smo na zadnje gledali. Če se zdaj zgodi, da nam pride do sem gor, ponovno do te odporne cone, ker tukaj se je pokazalo za ultra močno odporno cono 2544. Šele, ko jo prebije, potem bodo pa obstajale možnosti, da pa gre to tudi do naslednjih tarč, ki pa se nahaja 4134. Tako da, to je to. Tu pa vidimo super, 1, 2, 3, 4, 5 dni že stoji na mesta in to je super. Ne? Ok. Potem naslednja valuta, Elon. USDT. Vidim, da vprašanje, da se je bull run začel. Ja, bull run se je začel pri 16,000 ameriških dolarjih. Takrat. Ja. Ne? In se mnenje, da po 16,000 ne bo padla. Ne? 25, ajde, tu nekje. Max, bolj verjetno pa 30. Zdaj, ne? Kratkoročno. Mesec, dva. Še rabi neko korekcijo, en padec. Potem pa drugem letu pred halvingom, pa tak zmešali, tudi folko zmešalo zaradi tega, ker takrat so tudi vsi ti ETF-i, če gledate, kdaj so bili, vsi so bili predstavljeni na kdaj, na marec. Zakaj, kaj pa je aprila, aprila pa je halving. In to je to. Ne? Zdaj pa še bo treba malo počakati, ne? Še kakaj 15-20% padec, ali pa 25 mogoče, ali pa 30, vse bomo videli. Nič, ta je bogi zgleda. Elon. Elon zgleda bogi. Elon, ja se tu ne bi s tem okvarjal.
Zakaj ne? Zaradi tega, ker je tarča dvojnega vrha se nahaja tukaj spodaj čista. Čisto spodaj. Ne? Tam, ko se je vse skupaj začela. Kaže pa ta dnevni interval, da je že nekaj dni, da bi to lahko, da je šlo nekaj gor, ampak glej, tu so vse hidden bullish divergence izbrisane. Naslednjo, kaj je treba gledati bullish divergence za tem nivojem. Zdaj smo tukaj nekje. Dvojno dno pri RSI označuje, da imamo rahlo bullish divergence. Bolj bi mi bilo všeč, da pade še nižje, da naredi, da prije do tega, kako naj rečem, tega popravka pri 1,21 in potem se bo potem lahko vse to skupaj začelo obračati naprej, oziroma na 1,236. Da sem dol, da pride tale divergenca, torej, da se nam ustvari regularna, mislim, hidden bullish divergenca. In to je bilo super. Super. Ne? Zdaj pa to pa zgleda beriš. To so pa to take manipulativne valute, tak da, ja, ne. Book. Ohlaja se. Ampak ne bo dolgo trajala ta ohladitev. Čakajte, to je bonk, ne buk. No, če pa smo že pri bonku, ne, pa okej, ne. Glejte, bonk lahko gre, to je že bilo namenjeno, ne. Dominik, to je bilo za tebe namenjeno, da sem se slučajno zmotil, pa sem bonk kliknil na mesto buk. Okej, ne, ker smo ga zadnji spremljala. Glej, tak je. 1, 2, 3, pri prvi tarči popravka, tu je prva tarča popravka. Druga tarča popravka se nahaja tu zgore. Lahko pa še gre mogoče malenkost nižje od te druge tarče popravka. Ali pa se bo jutri odbil. Tu spodaj imamo že nastavek za hidden bullish divergence, ampak boljše počakati malo, ne. Tako da skratka, to je treba gledati, ne, ta nivo. 1,7093, če pade pod 1,093, potem lahko gre tudi 1,7093, potem lahko gre torej tudi do te spodne, torej teh tarč, ne? Tako da to je to. Ok. Kaj pa, če nimaš opcije v BTC nazaj iti, ampak samo, pol pa pač v USD, pa USDT prodaš, pa pol Bitcoin kupiš tisti, ne? Če si tam, če vidiš, da bo Bitcoin šel gor, ne? To je čisto preprosto, se naraj, ni treba preveč komplicirati pri tem, ne? Book USDT, Book USDT ne obstaja. Še imamo kako valuto Rose, sprašuje Tomaš. Ja, zdaj se bo vse začelo malo ohlajati, ja. Zdaj, mislim, da si Tomaš bil zadnjič pri webinarju prisotni, ko smo rekli tukaj zgore tarča. Ali komu sem jaz to risal takrat, ne vem. Ampak smo jo narisali. In zdaj vidimo tukaj jasno zavrnitev. Ampak zopet, ne. Tukaj pri tem Rose je zdaj situacija takšna, da se zdaj nahaja pri prvi tarči popravka. Ne sme pa pas pod 6740. Zdaj pa spremljati na dnevni bazi, ker če lahko se obrne tukaj in bo potem zopet mogoče potegnil nad to oranžna cona. Zdaj pa da vidimo, kje pa se nahaja ta oranžna cona. Šele preboj te oranžne cone mu bo dal dodatnega goriva za dvig do bistveno višjih vrednosti. In sicer do teh. In to lahko kar konkretno potegne. Ne? Tako da zdaj tega pa zdaj treba spremljati. Ne, ker. Ne, tako da, ja, ne. Ok. Pivex. Tega še pogledamo, pol pa bomo končali, pa še OP pogledamo. Ok.
Ja. Okay, Pivex, Pivex. Lepo, konstantno raste, ja. Sicer ni nekaj velikega, ampak tako lepo. Ja, 10% v zadnjih dnevih, desetih ali kaj takšnega, ne? V enem tednu 6%, v enem mesecu 28%. Ja, tukaj mu je glavna meja, ne? Pri pivek, z tega še nismo nikoli gledali, tako da tukaj mu je meja. Lahko vidimo, ne, torej, glede na ta VIX, ne, torej te zavrnitve, se ustvarja pravzaprav en taki zelo čudovit vzorec, in sicer enega takega rastočega trikotnika, kjer imamo vrhove vedno više. In tukaj je zgodba pravzaprav zelo preprosta, ne. 2-2-8-1-5-0. To mora preseči. 2-2-8, zdaj 2-2-7-2-7, ne. Če on to preseže, potem imamo tarčo, ampak to se lahko zgodi. Jaz sem tukaj mnenja, da je to komod mu na dosegu roke. Seveda bo vse skupaj odvisno od tega, kaj bo Bitcoin, pa koliko bo ta podvržen. Potem je tarča tukaj zgore. Ne. In vljudno vabljeni prihodnji teden v ponedeljek na webinar, pa bomo ponovno preverili, ali gre po tem načrtu. Ta zgornja tarča se pa nahaja pri 33 tisoč. Ne? Torej 33 400. Ne? Tako da, to pa mu je meja. Zdaj vidimo, da ima ena, dva, zadnjih, evo, ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem dni ima težave s tem prebojem, ampak večkrat, kot poskuša, zdaj bolje to vidno na krajših intervalih, je situacija takšna, da bolj šipkejša postaja ta odporna linija, katera definitivno lahko opazimo, da ima kar velike težave, da jo prebije, in bo jo tudi slej kot prej prebil. Op USDT. Ta pa je fajn zgleda. Ta pa zgleda fajn zaenkrat. Zgleda spodbudno. Zdaj pa nema pogleda, dokot pa bi zdaj te tarče lahko bile pri tem op. Ne, ker mislim, da smo tukaj zdaj že pravzaprav mi tukaj dosegli že eno izmed tarč. Ja, točno da smo jo dosegli. 1931. 19 oziroma 1935, to je bila tukaj zgoraj. Če gre preko, v tem primeru bo to šlo potem lahko dalje do 2163. Ampak kaj imamo pa tukaj težavo, lahko pa zdaj, če to takole naredimo, tudi neko trend linija. Jaz mislim, da bo tu zdaj šlo najprej v neki popravek. Še. Ampak načeloma je pa to super, ta valuta. Zakaj? Zaradi tega, no, ni še. Ni še, ni še. Manjka še mu, ne? Manjka. Priletel je v to odporna cona. To je glavna odporna cona. In tukaj bi rekli takole. Če bo popravek, tako dolgo, dokler ne pade pod 1,80. Tako dolgo bo OP ok. Če pade pod 1,80, potem več ne bo ok. In tukaj, glede na zdaj to trenutno sliko, mi lahko vidimo, tukaj imamo zelo jasno izražen vzorec dvojnega dna, pa če eno tako konzervativno tarčo potegnemo, recimo, ne, je zgodba takšna, da lahko OP potegne gor do 2,75. Do teh črt, tukaj, ko jih imam tu narisane. To pomeni, moje mnenje za OP je, da še mogoče tu, vse še lahko to gre gor, ne, še lahko to testira, pride nazaj do tega, do teh 1,80, in če se od tot odbije, bo potem to, ne, torej to odporo, kjer je bil dvakrat zavrnjen, bo spremenil v podporo in potem bo pa sledilo to, bumf, gor proti 2,70. RSI je zdaj v coni ekstremne prenakupljenosti, potrebuje mogoče malo cool-offa, torej da se malo ohladi, ampak potem, ko se bo ohladil, potem bo pa to vse skupaj super fantastično zgledalo, ne? Tako da, ja, ok. Matic je šel čez našo tarča. Ja, glej, pusti ga, veš kaj je, jaz tako sem rekel, ne, ta tarča je tukaj bolj zanimiva. To tarča se ne toliko kvarjamo, da reši. Gre po plano, Matis, greš, ponaj, grema, ne. Tako da, ja, gre na to, kje smo ga ujeli, gledajte, čestitam vsem, ki ste ujeli ta trade. Dobra, hvala, ker ste bili z mano, vidimo se drugi teden v ponedeljek v novem webinarju. Bitcoin bo
zdaj po vsej verjetnosti malo šel gor, malo dol, ne? Nič posebnega se ne dogajalo, vodoravno gibanje med tistimi nivoji, katere smo rekli. In basically, that's it, ne? Torej med temi nivoji, tukaj nekje zgoraj, lahko pride do 38, opozicija za short. 38.500, 100 plus, apsolutno, ker če gre prek 38.500, potem bo pa potegno košus. Tako da to je to. Dobra, vredi. Lepo se mete, se vidimo drugi teden.